Seveda najbolj vpliva genetika, ne. Saj tukaj tam ne moremo nič narediti, a ne. Sicer pa je recimo pri ženskah starost en najpomembnejših dejavnikov. Pri nas se prvorodnost premika, ali pa na zahodnem svetu se prvorodnost premika tja v 30., 31. leto v povprečju. Še morda nekaj desetletij nazaj smo rojevale bolj pri 20 letih. Potem poleg starosti, ki bo mogoče kasneje še opredelila, so še tudi drugi, se pravi življenjski slog je absolutno ekstremnega pomena, ker mi lahko življenjskim slogom pravzaprav škodljivo vplivamo na spolne celice. Stres, ke pravzaprav spada pod življenjski slog, a ne. Ja, ampak definira ga, ja. ga pa nekako obravnavamo kot posebej, ker ga doživljamo, kot da je to nekaj, kar pride od zunaj, ne. In kot da nanj nimamo vpliva, ne. Pa ni čisto tako, ne. Starost veliko bolj vpliva na plodnost ženske kot na plodnost moškega. Pri ženski, ja, tako kot si rekel, a ne, je ta vpliv veliko večji. Pri moškem semenčice nastajajo tam do 3 mesece največ, a ne, 2 do 3 mesece in nastajajo vedno nove. Tako da seveda je življenjski slog tudi pomemben, vendar moško telo, dajmo reči, bolj odpušča, ne, razne napake. Pri ženski se rodimo s končnim številom jajčnih celic, so z nami ves čas in ves čas nanje okolje vpliva. Pri ženskah konkretno so naredili poskus tistih, ki so, mislim, da trenirale vsaj 4-krat tedensko ekstremno, 4 ure tedensko ekstremno, se je za 40% zmanjšala možnost zanositve. Neplodnost je pojav, pri katerem, ali pa stanje, pri katerem po enem letu rednih nezaščitenih spolnih odnosov ne pride do zanositve. Velja za pare, v katerih je ženska stara pod 35 let, o starosti sva že prej govorila, a ne. Pri parih, kjer pa je ženska stara nad 35 let, pa to velja že po 6 mesecih. Zdaj opažamo, da relativno malo ljudi ali pa ne slišijo dobro, ko gre za redne spolne odnose, nezaščitene še nekako razumemo, kaj to je. Redni spolni odnosi so pa 3 do 4-krat na teden, a ne, kar pa v sodobni družbi ne velja več. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AEK podcastu. Danes na temo, ki je za mnoge občutljiva in temu primerno tudi pogosto spregledana, in to je neplodnost. V ta namen sem v studio povabil gostjo dr. Ireno Horvat Žnidaršič, ki je tudi predsednica Združenja za zanositev in predstavnica upravičencev v Državni komisiji za oploditev z biomedicinsko pomočjo. Lepo pozdravljena. In upam, oziroma pričakujem in tudi želim si, da bomo naredila en tak konkreten pogovor na temo neplodnosti, s področja, ki ga obvladaš, da bo tistim, ki se s to težavo soočajo, dala nove informacije, nov pogled ali pa nova znanja, s katerim lahko zmanjšajo ta problem ali pa ga odpravijo. Se bova potrudila. Ja, teda najprej, da jo predstavim. Irena je doktorica medicinskih znanosti z bogatimi izkušnjami na področju zdravstva, farmacevtske industrije in nevladnih organizacij. Njeno delo obsega raziskave, razvoj podjetij in svetovanje na področju reproduktivnega zdravja. Je ustanoviteljica podjetja Potenza Innova in se osredotoča na inovacije v zdravljenju neplodnosti. Tukaj v epizodi bomo pa v bistvu se najbolj osredotočala na preventivne ukrepe za ohranjanje plodnosti, možnost zdravljenja neplodnosti in nekaj tudi o vlogi AEK metode pri podpori posameznikom in parom na tej poti, ker je tudi sama Irena bila, zdaj sicer zaenkrat sem na enem programu, ampak je že to tudi nekaj, da lahko vsaj okvirno ve, na kakšen način AEK lahko pomaga parom, ki imajo težave, tako da pozdravljena še enkrat. Pa bom kar začel s prvim vprašanjem. Kakšna je dejansko opredelitev oziroma preventiva pri plodnosti? Preventiva v bistvu je oznaka za vsako dejanje, ki
na nek način omogoča ohranjanje neke, v tem primeru plodnosti, ali pa onemogoča v tem primeru neplodnost. Ne? Zdaj, da lahko preventivo izvajamo, moramo seveda vedeti, kaj plodnost je. In plodnost je pač v našem jeziku samo ena, a ne? V angleščini imajo tako imenovan tudi fecundity pa fertility. Pri nas gre pa pretežno za pri moških zmožnost zaploditve otroka, pri ženskah pa zmožnost zanositve, nosečnosti in tudi donositve in rojstva. Da preventivo lahko izvajamo, moramo poznati seveda, kaj posamezni, kako delujejo naši reproduktivni organi in kako deluje tudi okolje recimo na njih oziroma kaj vse na te zadeve vpliva. Na žalost, pri nas preventiva ni, ne vem kako zastopana, ne v zdravstvenem sistemu, tudi širše ne, ne samo na področju neplodnosti, ampak se v bistvu pari šele, ko se soočijo z neplodnostjo, spomnejo tega, ne, da so pa mogoče kakšno stvar delali pa tudi narobe. In seveda naloga vsakega posameznika bi bila, pa že tudi starša, ne, pri svojem otroku, da mu privzgoji ustrezen življenjski stil, ki na to, ali pa slog, ki na to, na plodnost vpliva. Tudi pravzaprav regulatorjev, a ne, oziroma države, da bi že nekje v šolstvu se o tem pogovarjali. Včasih smo imeli spolno vzgojo, zdaj je ni več. Pa seveda potem vsak posameznik, da bi se zavedal, da v bistvu telo je njegova odgovornost, a ne, in da je potrebno z njim ves čas življenja ravnati odgovorno, ne. Dejansko je treba o plodnosti razmišljati še preden se odločimo, da bi in o plodnosti otroka mora razmišljati že starš, o plodnosti, dajmo reči, populacije mora razmišljati država. Zdajle imamo najnižjo rodnost kot kadarkoli in še zmeraj drastično pada. Tako da je mogoče res čas, da se o tem več govori in da se vpelje preventivo tudi mogoče že v šolski sistem. In kaj najbolj vpliva na plodnost? Seveda najbolj vpliva genetika, ne. Tukaj tam ne moramo nič narediti, a ne. Sicer pa je recimo pri ženskah starost en najpomembnejših dejavnikov. Pri nas se prvorodnost premika, ali pa na zahodnem svetu se prvorodnost premika tja v 30., 31. leto v povprečju. Še morda nekaj desetletij nazaj smo rojevali bolj pri 20 letih. Potem poleg starosti, ki bo mogoče kasneje še opredelila, so še tudi drugi, se pravi življenjski slog je absolutno ekstremnega pomena, ker mi lahko življenjskim slogom pravzaprav škodljivo vplivamo na spolne celice. Stres, ki pravzaprav spada pod življenjski slog, a ne? Ampak ga pa nekako obravnavamo kot posebej, ker ga doživljamo kot, da je to nekaj, kar pride od zunaj, ne? In kot da nanj nimamo vpliva, ne? Pa ni čisto tako, ne. In starost pri ženski, ne, kot en glavnih dejavnikov plodnosti ali pa neplodnosti, zakaj je toliko pomembno oziroma zakaj veliko bolj vpliva na starost veliko bolj vpliva na plodnost ženske kot na plodnost moškega? Pri ženski, ja, tako kot si rekel, a ne, je ta vpliv veliko večji. Pri moškem semenčice nastajajo tam do 3 mesece največ, a ne, 2 do 3 mesece in nastajajo vedno nove. Tako da seveda je življenjski slog tudi pomemben, vendar moško telo, dajmo reči, bolj odpušča, ne, razne napake. Pri ženski se rodimo s končnim številom jajčnih celic, so z nami ves čas in ves čas nanje okolje vpliva. Še več, pri obeh se začne v bistvu ta vpliv že v materinem telesu, tako da mi temu rečemo intrauterina
oziroma znotraj maternična izpostavljenost že v materi, torej če je izpostavljen toksičnemu okolju, kot je na primer kajenje, alkohol, droge, ponekod tudi, ali pa stres, ne, se že tam začne škodno delovanje na naše jajčne celice, v tem primeru, ker govorimo o ženski. Potem pa seveda število jajčnih celic ves čas pada. Seveda se porabljajo med ovulacijo, ne, ki jo zaznamo skozi vidne menstruacije. Bolj pomembno pa je, da pada pravzaprav kakovost jajčnih celic, ne. In ta je lahko pri 30 letih je samo še 40% celic normalne kakovosti, oziroma 40% tistih, ki niso. In pri 40 letih je lahko skoraj 80% nenormalnih, se pravi kromosomsko nepravilnih, takih, ki potem ne morejo, tudi če so oplojene, se deliti in pač pripeljati do otroka. Tako da starost je prvenstveno zaradi tega, ne, problematičen dejavnik pri ženskah, ker plodnost z leti pada, ne, torej število jajčnih celic, kakovost jajčnih celic, poveča se splavnost, potem pa se s starostjo pridružijo tudi številne bolezni, ki tudi škodno lahko vplivajo na plodnost. To je v bistvu pri ženski zelo pomembno, kdaj se odloči za otroka oziroma kdaj zanosi, kakšen bo končni rezultat. Ja. To je zelo težko, bom rekla, tudi plasirati kot, mislim, fajn je, da se o tem osvešča, ne. Težko je pa vplivati na žensko, da bi mogla imeti prej otroka, ne. To je neka zadeva, ki se mora seveda vsak sam odločiti, kdaj bo ženska mora začutiti, kdaj želi postati mama. Vendarle se nam zdi pomembno, da so ljudje s tem seznanjeni. Potem se bojo pa že sami odločali, ne, kako. Se pravi, ta osveščenost je ekstremnega pomena, ne, da pač ni v nedogled časa. Zdaj, mediji nam pri tem zelo ne pomagajo, ne. Na socialnih omrežjih vidimo igralke, ki so pri 50 mame in si rečeš, okej, saj je čas, ne, vse je v redu. Vendar temu ni tako, ne. Tam ne piše, da je najverjetneje zdonirano oziroma darovano jajčno celico zanosila in podobno. Po 40. letu komaj kakšna nosečnost sploh uspe oziroma se obdrži potem tudi zarodek. Ja, ker tudi pravi, ko gledamo na žensko strukturo, ne, sprav njeno telo, kot na tisto, ki je bolj dojemljivo na zunanje vplive, ne. Prav, rečemo, da ima tanjšo kožo, ne, tanjšo membrano in seveda pa pride do dermoosmoze, se pravi do prenosa tistega, kar je zunaj noter, ne, in zdaj, če je zunaj nje nezdravo okolje, seveda pa to vpliva tudi na njeno notranjost, na njeno sredino, tam, ko ima jajčica, reproduktivne organe. In seveda je tudi tukaj pomembno, da zato tudi pravi, ko veliko delamo na tem, da ženske nižajo senzorno-motorno amnezijo, da pa dvigujejo čustveno zrelost, da lažje dojamejo, kakšno je okolje, v katerem so v resnici, ne. Pa tudi lažje razumejo, zakaj imajo težave z kvaliteto jajčec in podobnih stvari, ne. In v AIQ-ju je zelo močno poudarjen zakon časa, ne. Da pač da imamo določeno časovno okno, pač po vsaki stvari, kjer je najbolj primeren trenutek, potem pa se odmikamo v prezgodaj ali pa prepozno, ne. In na določeni točki je tako, se tudi za moškega isto, prezgodaj ali pa prepozno, samo je to okno dosti bolj, recimo, veliko ali pa široko, ne, kot pri ženski. In zaradi tega tudi tak podcast, da se tisti, ki jih to zanima, ne, seznanijo z dejstvi, da lahko potem imajo bolj, recimo, celostno ali pa zrelo presojo, kako ukrepati danes, da bo jutri se zgodilo to, kar si želiš, ne. Ja, take oddaje so ekstremnega pomena, ne. Zaradi tega, ker bi ljudje morda mislili, da, dajmo reči, smo podvojili, ne, življenjsko dobo skoraj v nekem kratkem obdobju, tako reproduktivno starost pa ne.
Ostaja enaka. Če so včasih ženske umrle kmalu zatem, ko se jim je reproduktivna doba zaključila, zdaj živijo skoraj še enkrat dalj. In morda je eno tako napačno mišljenje, da imamo čas. Človeški organizem je takšen že tisočletja, ali pa pač zelo dolgo. Zelo dolgo, ja. In zato je o teh stvarih treba govoriti, ker pač vse stvari, ki so okrog nas, kažejo drugače. In je pomembno, da vemo, kdaj kakšne stvari delati. Obstajajo specifični razlogi za to. Tako je, ker to je tudi ena od lastnosti leve možganske polovice, da ima popačen odnos do časa, in da si čas predstavlja relativno, se pravi, tako ko njej paše. Ja. In pa se zgodi, da ima nepravilno predstavo o času, ampak to pa ne odpravi ali pa ne zmanjša posledic nespoštovanja zakona časa, ki je pa seveda tudi pri plodnosti ali pa neplodnosti zelo pomemben. In tudi tega sem hotel narediti serijo oddaj, podcastov o neplodnosti, ker se, bi rekel, mogoče skoraj 1/3 strank, s katerim delam, iščejo pomoč glih zaradi tega, da imajo težave na tem področju. In seveda potem, ko pridejo, pa so stari 37, 38, 39 let, je težko jim razložiti, malo razložiš jim že, samo težko je slišati, da je pozno, ni še mogoče prepozno, je pa pozno. In pa vsi vidiš, da bi rad čas obrnili nazaj, sam se ga pa ne glede na to, kako močno voljo imaš, ne da. In če se osredotočiva na to, kaj vse vpliva, se pravi, stres je bil že omenjen, kaj še ostalo, recimo, tudi sicer bomo pa kasneje več o prehrani govorila, kaj vse vpliva po tvojih izkušnjah na plodnost ženske in potem v drugem koraku tudi moškega. Kaj praksa pokaže? Življenjski slog kot takšen je tisti, ki v celoti, torej ne samo stres, tudi ostalo, prehrano se bova kasneje, gibanje, tudi številni toksini. Kajenje si mogoče predstavljamo kot neškodljivo razvado, pa je ekstremno škodljiva. Kot en primer, vezano na plodnost. V cigaretnem dimu je približno okrog 4000 kemikalij. Nobena ni telesu lastna ali pa znana, tako da zelo škodno vpliva tako na kakovost spolnih celic kot hormonskega sistema. In to je samo ena od snovi, ki smo jih tako zelo vajeni, in se ne zavedamo njihovega škodljivega vpliva. Alkohol, kava, droge vsakršne, ki so zdaj prisotne, in konec koncev tudi hormonski motilci, ki so v okolju. Torej, to so stvari, ki se jim lahko, nekaterim se lahko ognemo, drugim pa ne. Za nekatere mora poskrbeti država. Naprimer, včasih so bili hormonski motilci že na dudah, ki so jih imeli dojenčki. Sčasoma so potem z raziskavami ugotovili, da to pač tam je in so to umaknili. Marsičesa mogoče še ne poznamo, ampak tisto, kar pa poznamo in kar pa lahko umaknemo. Se pravi, absolutno s kajenjem boste lahko za 40% povečali, če se ga v tem času ukine. In tukaj ne gre samo za aktivno kajenje, ampak tudi pasivno. Se pravi, izogibati se dimu kot ena taka stvar. Pri moških ekstremno pomemben dejavnik je pregrevanje mod. Zdaj, ne si to predstavlja, da si jih nekdo greje, ampak moda so nameščena zunaj telesa z namenom, da in morajo imeti približno 2 stopinje nižjo telesno temperaturo, kot jo ima organizem. In to je tista temperatura, pri kateri moške spolne celice, imenovane semenčice, se bomo še, lahko normalno uspevajo in so normalno aktivne. Zdaj z sedečim življenjskim slogom, z savnami, z sončenjem, z temi zadevami, notebookom v naročju in podobnim, seveda prihaja do pregrevanja mod in s tem
prav neumnega vpliva negativnega, ne, ki če se ga ne zavedamo, ne moramo nič narediti. K sreči smo ugotovili, da je pri moških to veliko bolj odpustljivo, ne, in lahko v naslednjih 2-3 mesecih, če neke zadeve opusti, lahko na to tudi vpliva. In to ni nujno tako, da bodo drugi vedeli. Ne. Če si ti, na primer, programer, boš pač mogel sedeti, ampak ne rabiš zdaj, greš, ne vem, na printer v drug prostor iskati nek papir, pa ne vem, obstajajo taki elegantni načini, ne, kako se z določenimi vedenji lahko poslužimo preventive v tem konkretnem primeru. Ne. Pri ženski pa seveda, pri obeh debelost, ekstremen negativen vpliv pri debelosti, pri obeh. Ne. To so vse stvari, ki jih sicer že vemo, ne, da naj bi bile spadale pod zdrav življenjski slog, kako močen vpliv pa imajo potem dejansko na plodnost oziroma neplodnost, pa vemo relativno kasno. Ne. Pri moških velikokrat tudi toksini so lahko prisotni v delovnem okolju, ne. V nekih tovarnah, na Petrolu, če dela in tako. To so pa stvari, na katere moramo pa takrat biti bolj pozorni, ne, pa se umakniti z tega okolja. Kak je pa vpliv prehrane? Namensko sem jo pač pustila mogoče za drugo, ker je pač širši. Prehrana je nekaj, kar stalno vnašamo, ne, in je okolje za naše spolne celice posredno, ne, ko pride skozi naš organizem. In v bistvu z njo lahko največ naredimo, ne. Največ. Ugotovljeno je, da se veliko ugotovljeno je, da se relativno slabo prehranjujemo, za moške to velja še veliko bolj, a ne. Tako da je smiselno se poučiti o tem, kako prehrana vpliva, se pravi, zdaj, če smo pa že pri tem, že ko smo starši, za svoje otroke, a ne. Konkretno za deklice, ne. Tam je še posebej. No, sem pa šla v prehrano bolj globoko. Da bi pa še tudi vprašal, ker je vedno več močnega ali pa kroničnega stresa, pa tudi s tem povezane potrebe po sproščanju te napetosti v obliki ekstremnih vedenj, ali pa recimo ekstremnega športa ali pa odvisnosti od dela in podobno. Kako to vpliva na žensko, ker ima tanjšo kožo, recimo ne težji, se pravi bolj vpliva te ekstremni napori, ali se opazi povezava med ekstremnimi športi pa plodnostjo? Zdaj, pri obeh, ne, vpliva stres negativno na plodnost, s tem, da je seveda, tako kot si rekel, pri ženskah to bolj pomembno. Stres, ja, pač, če sem prav razumela, si rekel, da pač nekateri potem v kroničnem stresu. Ja, da recimo z ekstremnimi športi. Ekstremni šport je dodaten stres, ne? Ni sprostitev za organizem. Organizem to zazna kot stres, ker se pač sproščajo pač več kortizola, ne, se sprosti v tem primeru in ta vpliva potem na hipotalamus oziroma na to, da se potem zmanjša izločanje gonadotropin sproščujočega hormona, skratka vpliva na hormonsko stanje. Pri ženskah konkretno so naredili poskus tistih, ki so, mislim, da trenirale vsaj 4-krat tedensko ekstremno, 4 ure tedensko ekstremno, se je za 40% zmanjšala možnost zanositve. In potem donositve. Se pravi, vsaj v tem obdobju, a ne, se pravi, ta stres ne vpliva škodno na spolne celice. Da ne bi to ne. Vpliva pa škodno na ciklus. Se pravi, na ovulacije in na hormonski okolje, status. v katerem jajčice je pa, ne. S tem tudi zmanjša možnost. Tako da ženski se v tistem času, ko poskuša zanositi, svetuje
zmanjšano oziroma zmerno telesno dejavnost. Torej, že nekaj s tem pove. Ne? Kdaj pa govorimo o neplodnosti? Kakšna je medicinska definicija tega pojma? Neplodnost je pojav, pri katerem, ali pa stanje, pri katerem po enem letu rednih nezaščitenih spolnih odnosov ne pride do zanositve. Velja za pare, v katerih je ženska stara pod 35 let, o starosti sva že pregovorila, ne? Pri parih, kjer pa je ženska stara nad 35 let, pa to velja že po 6 mesecih. Zdaj opažamo, da relativno malo ljudi ali pa ne slišijo dobro, ko gre za redne spolne odnose, nezaščitene, še nekako razumemo, kaj to je. Redni spolni odnosi so pa 3 do 4krat na teden, kar pa v sodobni družbi ne velja več. Torej, praviloma 1 do 2krat na teden naj bi v povprečju pari imeli spolne odnose in to v bistvu vsakih 10 let se zmanjša še za enega manj na teden, tako da je potrebno potem pare osveščati o tem, da je ženska pravzaprav plodna samo 12 do 24 ur vsak ciklus in moški skozi, da je pač potrebno potem za tiste, ki jim pač ne ustreza tako pogosto spolno vedenje, prilagoditi potem spolnost vsaj v času ovulacije. Se pravi, potrebno vedeti, da ovulacija je in potem takrat zgostiti spolne odnose. Kar bi spet pripelje do stresa, ne? Kar pa spet, zdaj. V filmih je to dosti pogosto uporabijo kot neko priložnost za nek smešen zaplet, ne? Kaj mora takoj na vratno nos pride domov ali pa kamorkoli. In zdaj, kaj se pa lahko, kdaj lahko opazimo to že preden imamo klinično diagnozo? V bistvu je pri ženski nujno, da ima menstruacije. Ni tako zelo samoumevno, številne ženske menstruacije nimajo, kar je pa še pomembneje pa je, da ni vsaka menstruacija ovulatorna, se pravi, da v njej praviloma naj bi menstruacija bila ciklus, v katerem se sprosti nekako na sredini ciklusa zrela jajčna celica, upamo kakovostna, ki bo pripravljena za oploditev, vendar temu pogosto ni tako. Se pravi, če ženska nima menstruacij ali pa ima neredne pomeni na manj kot 23 dni ali na več kot 35 dni, mora že pomisliti, da nekaj ni v redu. Morda kakovost jajčnih celic ni zadostna, morda so ovulacije samo občasne, različni so razlogi za to. Takrat pač, ali pa bolečine ob menstruaciji, ki so pač nenormalne, se punce med sabo pogovarjajo, pa vejo, kdaj je to običajna bolečina ali pa kdaj. Lahko pomenijo morbiti kakšno prisotnost vnetij, lahko pomenijo morda endometriozo, skratka resnejših obolenj. In to so vse stvari, pri katerih je potem smiselno, še posebej, če se ugotovi, da nikakor ne zanosta, mora iti pa takoj k zdravniku in te zadeve razčistiti. Pri moškem je seveda kakšna erektilna disfunkcija, kakšna pač nesposobnost združitve, take stvari so najbolj logične. Nekateri morda opazijo odsotnost semena, lahko gre za retrogradno ejakulacijo ali ga pa pač sploh ni. Zdaj govorimo o semenski tekočini, seme v njej je ali ne, je to druga stvar, ampak tega ne more vedeti. Nespuščena moda, absolutno, to v današnjem svetu že uredijo zdravniki prej, oziroma je zelo pomembno, da se uredi nekako do 2. leta, če se le da. Absolutno je pa fajn, da so ob rojstvu že spuščena v skrotum moda. To so nekako take najbolj, bom rekla, očitne zadeve in če ima ženska neredne menstruacije, mogoče prva stvar, ki je smiselna, da vprašaš mati, kdaj je šla v menopavzo, ker je možna tudi prezgodna odpoved jajčnikov. To pomeni, da bo pa še vsaj za 10 let ali več skrajša njena reproduktivna doba, tako da mora ukrepati pa še hitreje. Še manj možnosti, tako. Kako pa izgleda sama medicinska preiskava neplodnosti?
Kaj se tam naredi ali pa obavi? Prvi pregled je ponavadi, gre ženska k ginekologu, in ji pove, pri ginekologu, ginekolog vpraša o seveda spolnih odnosih, o menstruaciji absolutno žensko, o morebitnih, oziroma ginekolog bo že kar vedel, ali ima, če je to njen osebni ginekolog, bo že kar vedel, ali ima kakšne pretekla vnetja v medeničnem predelu in take zadeve, bo anamnezo do neke, se pravi zgodovino do neke mere poznal, povprašal bo o življenjskem slogu, povprašal bo o zdravju partnerja, se pravi, če bo ginekolog ugotovil, da je bolj ali manj vse v redu iz žensko, se pravi, tja ponavadi pri tem prvem pregledu je tudi kakšen ultrazvočen pregled, tako da se pogleda že tudi te najbolj očitne zadeve pri rodilih. Bo potem pa ugotovil, da je najverjetneje vse v redu, z gotovostjo se pri tem prvem pregledu ne more tega potrditi, potem se napoti moškega, ki mora iti k svojemu osebnemu zdravniku, pač moški nimajo svojih reproduktivnih zdravnikov, gre k osebnemu zdravniku po napotnico za spermiogram. Se pravi, to je analiza semena in to mu potem naredijo na centru za reprodukcijo, z napotnico. Seveda se te lahko zadeve tudi naredijo samoplačniško ali pa specifičnimi drugimi zadevami doma, ampak najbolj seveda pa je, da se vse te zadeve urejajo pri zdravniku. Najhitreje pa najbolj z gotovostjo so tudi rešene. In kako vlogo ima pri moškem sama semenska tekočina oziroma njena sestava? Je pomembno, kakšna je ali ne? Seveda najpomembnejša je količina tako ejakulata kot potem koncentracija semenčic na mililiter semenske tekočine. Po mednarodnih standardih mora biti vsaj 1,4 ml semenske tekočine s 15 milijoni semenčic na mililiter in od njih mora biti vsaj tretjina, mi rečemo v smeri gibljivih, se pravi gibljivih, da vejo, kam morajo iti, in vsaj 4% normalnih. Sliši se malo, ampak dejansko jih je veliko nenormalnih v normalnem semenu. Torej, je pa pri semenčicah pomembno tudi njihovo okolje. Semenčice so v bistvu edine celice, ki svojo nalogo opravljajo zunaj telesa, v katerem so nastale, podobno kot je v ajkuju moška vloga, pri usvajanju novega okolja, velja tudi za moške spolne celice. Zato morajo imeti specifično strukturo in temu primerno naloge. Se pravi, tukaj gre za eno tako, vsi vemo, da gre za en tak repek, glavo pa repek, in ta repek v bistvu je ta, ki mu pomaga priti, se pravi plava, priti v novo okolje, in zato mora imeti eno tako pretočno, kaj ne rečem, eno tako membrano, fluidno, ki mu to gibanje omogoča. Za razliko od drugih celic, ki imajo nekako jedro, pa potem okrog tisto tekočino, ki jo tudi varuje in kjer vse ti mehanizmi, metabolizem in tako naprej poteka, imajo semenčice v bistvu praktično samo jedro, mitohondrije za energijo, pa repek, imajo tudi kromosom, s katerim se potem pregrizejo skozi ovoj jajčne celice, ampak to je praktično vse. In s tem mora priti v drugo telo. Zdaj, vkolikor seme, se pravi semenska tekočina, ni ustrezne kakovosti, ki nekako igra vlogo tiste citosola v drugih celicah, potem pride do tega, da se ne more več gibati. Največkrat je oksidativen stres, se reče, zaradi različnih metabolnih zadev, ki potekajo v organizmu, v vsakem organizmu, ves čas. Vkolikor je tega dogajanja preveč, naprimer kakšno vnetje, zaradi katerega je tukaj veliko levkocitov, ki sproščajo ogromno reaktivnih kisikovih spojin. Naprimer pregrevanje mot, ravno tako. Te zadeve, toksini iz okolja. Moški potrebuje ogromno
antioksidantov, tudi recimo, nekaterih je tipično največ pri takih organih, selena je največ v ščitnici in blizu pač v modih. Tako da antioksidanti, konkretno v semenski tekočini, imajo veliko vlogo pri tem, da vse te škodne zadeve, škodne reaktivne kisikove spojine, ki nastajajo bodisi zaradi nezdravega življenjskega sloga ali toksinov, potem v večji meri, ukolikor je tega preveč, potem najprej pride do problemov z gibljivostjo, če pa je dalj časa tako stanje, potem pa pride tudi do poškodbe genetskega materiala, ki je tukaj zelo dostopno, samo jedro mava, zelo dostopno in pride do poškodbe DNA. To pa potem zaznamo pri veliki splavnosti. Če načeloma žensko vse v redu, pa da imate pogosto spontani splav, potem se tudi vprašamo o kakovosti semenske tekočine. In kako lahko moški vpliva na to kakovost? Vezano verjetno na prehrano. Ja, pač to ene zadeve, ki se jim lahko ogne, tako kot smo prej govorili, toksini, pregrebanje in ostalo. Kar se pa prehrane tiče, je pa seveda smiselno, vsaj v tistem času, ko poskušate zanositi, povečati odnos antioksidantov, kar konkretno. To ponavadi niso dovolj običajna prehranska dopolnila, pa tudi ne prehrana. Ampak če že, najprej se proba s prehrano, ki mora imeti dovolj antioksidantov, tako kot sva rekla. Pri moških je tudi pomembno meso, ne toliko kot pri ženskah, oziroma pri ženskah bistveno manj. Tam se nahaja karnitin, arginin, te substance. Potem zelenolistna zelenjava, oreški, nekako bi rekli, mediteranski tip prehrane bi bil idealen, ki pa seveda vsebuje veliko morske hrane, ki pa marsikateremu moškemu pa ne ustreza. V tem primeru se potem dodaja kakšne brazilski oreški, imajo ogromno selena, naprimer pa cinka, dovolj so 2-3 na dan. Tako da to so recimo stvari, s katerimi si lahko moški najprej sami pomagajo, oziroma jim pripravijo, ženska ponavadi. Malo začne paziti na to, pa mu potem. Tako da ja, na ta način potem lahko moški nekaj tudi sam naredi za kakovost semena. Kako je pa pri ženskah, pri jajčecih, ne na to, da so že, da se ne ustvarjajo za sproti, tako kot pri moškem, ampak so že noter. Ja, razen tistega, kar smo prej že povedali, pri okolju. Jajčecih je, saj tudi okolje, pri ženskah je podobno. Ugotovili so pri punkciji potem jajčnika, recimo, da je tam tista tekočina, je lahko, kolikor je kakovostna prehrana, je to neposredno povezano. Podobno kakovostno kot pri semenski. Okolje, podobno kot pri semenski tekočini, tukaj je potem, vendar ne more na ta način ženska prav v kratkem vplivati. Nekaj lahko, celo iz prehrano, ne pa, more pa dejansko ves čas življenja bistveno bolj paziti. Predvsem zaradi števila jajčnih celic, nekatere stvari pa tudi poškodujejo. Tako da prehrana, spet mediteranski tip, absolutno se ne smemo iti tle preveč, čeprav je debelost problema, se ne smemo iti tle preveč diet, pri kateri bi izločali maščobe. Mi enostavno potrebujemo zdrave maščobe, ki lahko zelo vplivajo na zmanjšanje vnetnih dejavnikov zaradi neustrezne prehrane. Omega 3 je tukaj ekstremnega pomena. Proteini, tudi pri ženskah, ekstremnega pomena, rabimo jih za nastajanje hormonov. Ni, da proteine potrebuje izključno moški zaradi mišične mase. Tudi ženske. Tako da te stvari je vedno, da absolutno mora ženska, ko razmišlja o otroku, tudi razmisliti o tem, da bo dovolj folne kisline vnašala. To je pa že kar priporočilo ginekologov, bo to tam absolutno zvedla. In paziti seveda na zadostno preskrbo z železom. Če je že slučajno kaj slabokrvno ali kakorkoli, mora to absolutno prej
kar fajn zrihtati, da bo lahko potem tudi donosila otroka. Pa praksa pokaže pozitiven vpliv tega, tako pri moškem kot pri ženski, skozi vaše izkušnje, kak je dejanski vpliv spremembe prehrane na plodnost? Zdaj, vpliv prehrane je zelo težko kontrolirati, ker na populaciji, tako da je, generalno bi seveda rekli, da znane so recimo študije na posameznih snoveh, recimo dodatek omega 3 dejansko vpliva na sprožanje ovulacije pri nekaterih, ki je prej niso imele, in podobno. So pa tudi znane raziskave za določene izdelke, ki seveda prehranska dopolnila ne morejo biti, ker imajo v premejhni koncentraciji snovi, da bi pomagale, da dejansko vplivajo pri moških na faktorje spermiograma, se pravi količino, gostoto, gibljivost in tako naprej semenčic, in pri ženskah na kakovost jajčnih celic oziroma na stopnost zanositve in tako naprej. Tem živilom se reče živila za posebne zdravstvene namene. To so, tako kot je zdravilo, samo zdravilo lahko ti patentiraš, in je to neka nova učinkovina telesu, neznana. Pri prehrani je to nekaj, kar je narava že, pri živilih narava že ustvarila, zato so to živila za posebne zdravstvene namene, morajo pa imeti dokazila o delovanju. In tudi deklarirana za to, tako da so potem v ustreznih razmerah v neki bolnišnici pod zdravniškim nadzorom potem tudi te zadeve analizirane in ne rabite potem sami doma gledati, tle je toliko selena, tam je toliko tega, in to nekaj dodajati. Ampak če boste izločili recimo procesuirano hrano, imeli uravnoteženo prehrano, in če še vedno ne bo dovolj dodali oziroma posegali po že raziskanih, torej po živilih za posebne zdravstvene namene, potem ste v bistvu naredili največ, kar lahko, poleg glede prehrane, potem so pa še ostali faktorji. Zdaj, če par kljub temu, da da se drži teh priporočil, da spremeni tudi življenjski stil, ne more zanositi, sprav se gre v pomoč pri odpravi neplodnosti. Kako pa to izgleda? Oziroma, kaj se potem zgodi, ko se ugotovi, da je recimo neplodnost potrjena? Kakšne so opcije para, da lahko si pomaga, da mu pomagajo pa še drugi od zunaj? Gre za tako imenovano medicinsko pomoč, Par je potem napoten s pomočjo napotnice od ginekologa na tako imenovan center za reprodukcijo. Včasih že pri ginekologu, če je zadeva na strani ženske, se najprej sproži ovulacijo, kolikor je ni, in tako pač se poskuša neplodnost, ko je ugotovljena, zdraviti, glede na to, da je to medicinska diagnoza, zdraviti najprej zdravili, kolikor se ugotovi, da za to obstajajo, se pravi, zmeri se zdravi vzrok. In tam, kjer se ugotovi, tisto se ovulacije, karkoli s hormoni narobe, te zadeve uravnava, potem operativno, kakšni neprehodni jajcevodi, kakšne pregrade v maternici, nespuščena moda, če bi se še vedno ugotovila pri nekom, ki prihaja iz tretjih dežel, ki niso recimo bile pod takim zdravstvenim nadzorom. Skratka to, številne druge, od endometrioze in drugih ugotovljenih zadev. Če pa vse to ne deluje, in pri nekaterih je videti vse v redu, pa kljub temu to ne deluje, potem se gre pa na tako imenovano, gotovo ste že kdaj slišali OBMP, oploditev z biomedicinsko pomočjo, ki je v bistvu zunaj telesna oploditev, oziroma po domače rečemo velikokrat umetna oploditev, ker je v umetnem okolju
v epruveti zunaj ženskega telesa, zarodek, ki nastane, se pa potem v žensko telo vnese nazaj. Kar veliko je možnih pomoči, ne. Tako da ni nikakršne potrebe, da se čaka, ne, ampak se lahko kar. Zdaj, če se osredotočimo na vsako posebej, ne, sprav za namen informiranja, ne, zdravljenje zdravili, prav, kakšen ima namen, da se doda ali odpravi določene vzroke v telesu ali. Tako, pri moških je sicer relativno malo, a ne, zdravljenje zdravili in operativnega skupaj kvečjem 10%, a ne. So bolj te zunanji dejavniki, o katerih sva prej govorila. Ker tudi pogosto tudi zdravniki sami kakovostne antioksidante svetujejo, seveda pa najprej prehrano. Pri ženski je teh faktorjev več, a ne. Vemo, da so lahko na nivoju pač rodila, ne, jajčnikov, pa potem jajcevodov, pa potem je tukaj maternica. Skratka, na vseh teh nivojih se pogleda, najpomembnejša je seveda ovulacija, v kolikor do nje ne prihaja, potem se lahko stimulira z zdravili. Torej obstajajo zdravila za stimulacijo ovulacije. Pri nekaterih je vzrok za to, da do ovulacije ne prihaja, lahko že samo debelost, a ne? Ali pa morda sladkorna bolezen. Te dve zadeve sta sicer nekoliko povezane. Skratka, včasih se lahko samo iz nekoliko, ne vem, da nekoliko shujšaš, a ne, že pride do ovulacije. V kolikor ne, se seveda da za to zdravila. Potem, v kolikor hormonski sistem ustrezno ne deluje, se potem to tudi potem hormonsko lahko rešuje, a ne. Pri ženskah je pač tega več. Teh zapletov lahko več, bolj zapleten tudi reproduktivni sistem. Pa je tudi več načinov. Tako. To je konkretno zdravili, seveda so tudi druge, a ne, ščitnica mora biti urejena in tako naprej, ja. Operativno se pogleda seveda, kako deluje, mislim, ali so kakšne nepravilnosti. Bodisi v jajčniku, se pravi policistični jajčniki morda, ali so nepravilnosti tukaj lahko tudi operativno posežemo pri sindromu policističnih jajčnikov, največkrat pa medikamentozno oziroma zdravili. Potem prehodnost jajcevodov. Prehodnost jajcevodov je lahko okrnjena tudi zaradi endometrioze, lahko je zaradi kakšnih preteklih, predvsem spolno prenosljivih bolezni. Imamo, ne vem, gonoreja pa klamidija, sta ekstremno, tudi klamidija zelo pogosta, ne, ki ne povzroča ne vem koliko težav, da bi ti vedel, da si okužen z njo, pa vendarle v velikem odstotku tudi poškoduje jajcevode, zato se svetuje seveda med unimi vsem življenjskim slogom, sva prej pozabila povedati, tudi zaščitene spolne odnose, v kolikor še nimaš rednega partnerja, a ne, da se te spolne bolezni preprečijo. Torej sva bila pri neprehodnih jajcevodih in potem so lahko tudi v maternici nepravilnosti, kakor so kakšne pregrade, se potem odstranijo kakšni miomi in take stvari, a ne. Kdaj pa se odločijo za pomoč pri oploditvi? Ko so te zadeve odstranjene, včasih že kar pride vmes do oploditve, v kolikor ne, se potem poskuša z tako imenovano umetno oploditvijo, a ne. To je ta zadnja faza. Pri nas imamo možnosti 6 postopkov za prvega otroka in 4 za vsakega naslednjega. Tako da smo kar v vrhu v Evropi po tem, koliko je to na voljo brezplačno, a ne, koliko to zdravstveni sistem omogoča. Kdaj pride pa do, oziroma koliko pogosto je nepojasnjena neplodnost? Zdaj, glede na to, da se neplodnost na ta način ugotavlja, ne, kot sva govorila, in da se pač ugotavlja vzrok, če se tega vzroka ne najde in je naj bi bilo vse normalno, a ne, takrat je to nepojasnjena neplodnost, to je pač uradni izraz za to, oziroma idiopatska. Kar lahko rečemo v petini primerov je lahko to in je to kar dosti, ne.
kar pa ne pomeni, da ni vedno medicinskega razloga, lahko je tudi kakšen drug, kot je naprimer stres ali pa kakšnakoli druga nekompatibilnost. Velikokrat je pa lahko tudi kakšen drug vzrok, ki ga pa ne gledamo. Naprimer, ne moramo gledati kakovosti jajčne celice, ker pač ne moramo jo pogledati, lahko gledamo, koliko jih je, kakšna je še, koliko jajčnih celic še je, ne moramo pa videti, kakšna je kakovost. Pa ne vem, so druge stvari, naprimer pri kakšnih boleznih, te bolezni lahko škodno vplivajo. Pri moških pogosto nekatera zdravila celo vplivajo, pa je tle malo povezave med zdravniki splošne prakse in zdravniki za reproduktivno medicino, da bi jih v bistvu opolnomočili, da bi mu predpisali mogoče drugačna zdravila v času, ko poskuša zanositi. In tukaj je v bistvu kar ena velika luknja, kjer morajo pa ljudje potem sami surfati in iskati. Na naši spletni strani je zelo veliko o tem napisan, tako da si lahko tudi tam pogledajo, ampak naprimer nekatere, če nam je pri raku in podobnih zadevah jasno, da te zadeve, sprav kemoterapevtiki, imunosupresivi in te zadeve vplivajo na reproduktivne organe, nam je mogoče bistveno manj jasno, da lahko nekatera zdravila za krvožilni sistem, ki jih pač s starostjo, sva rekla prej, da vedno kasneje imamo željo po otroku, dejansko potem lahko negativno vplivajo na semenčice in on to ne ve in poskušata in vztrajno jemlje ta zdravila, nihče mu ne pove, tako da tukaj je še kar precej manevrskega prostora za izboljšave. O tem tukaj bi tudi gledalce pozval, da si pogledajo predhoden podcast, ko sva z dr. Leonom Bedračem govorili o mitohondrijih, ker so glih v jajčecih pa v semenčicah je največ mitohondrijev in potem vse, kar vpliva na kakovost delovanja ali pa primernost delovanja mitohondrijev, pa seveda tudi močno vpliva na plodnost. In tam je tudi dosti povedano na to temo, ne sicer direktno o plodnosti pa neplodnosti, ampak nasplošno o kakovosti tega enega od najbolj osnovnih življenjskih procesov, ki pa seveda pa vpliva tudi na vse ostale, med katerimi je tudi plodnost kot taka. Kako je pa čustvena stabilnost para med samim procesom zdravljenja neplodnosti? So kakšni primeri oziroma statistike v raziskave, kako ta čustvena povezava med parom, kako prenašata ta stres? Ker sama neplodnost verjetno, ko jo ugotoviš, te ne more pustiti glih ravnodušnega, ne moškega, ne žensko. Niso mi znane študije, je pa jasno, da je to predstavlja stres. In stres negativno vpliva, dodatno negativno vpliva na plodnost. Je tudi z tega vidika na voljo kakšna pomoč takim parom? V bistvu nekaj je, sami poiščejo, zelo slabo je to na voljo. Nekatere klinike imajo na voljo v bistvu psihologa, ko pride do težav pri postopku. Kot nujno pa takrat, ko pride do potrebe po donirani spolni celici. Takrat te zadeve malo razloži pa to. Ker same po sebi pomoči pa ni. Jo najdete mogoče bolj v društvu ali pa v nekaterih skupinah na socialnih omrežjih tistih, ki so se s tem že soočali. Je pa to dosti pogosto in pari se velikokrat v tem času, ker to predstavlja takšen stres, tudi razidejo. Verjetno je to en stres test partnerske zveze, kar pravzaprav je po svoje tudi prav, ker je tudi otroka. Potem posebna situacija je mora dejansko en tak čustveno zrel par je šele primeren za ustrezno vzgojo. Tukaj pa spet verjamo do časa, ker ko to ugotoviš, pa spet poiščeš druga partnerja, spet mine nekaj časa, ki ga pa ženska nima v izobilju. Zdaj, če se prepozno to odloči za to, pa prepozno ugotovi, da ima težavo z neplodnostjo, pa jih lahko zmanjka časa. Kakšna je pa uspešnost zdravljenja neplodnosti danes v primerjavi s preteklostjo? Je višja, enaka ali nižja kot prej?
Nekaj časa se je skokovito povečevala. Prav, če je prvi po umetni oploditvi spočet otrok star zdaj 47 let, toliko časa je na voljo in se aktivno uporablja ta postopek, je skokovito naraščala z raznimi dognanji in izboljšavami. V zadnjem času pa ravno zaradi starosti žensk, torej v tem postopku imamo zdaj več kot tretjino žensk nad 40 letom in vedno več jih bo. Verjetno ne, če ne bomo mi osveščali zadosti zgodaj. Tukaj se tudi zdravniška srednja zelo trudi, da bi osveščala. Pa nekako pridemo na ta steklin strop, ki pač tam čez ne gre. Zdaj, to vse, kar sva prej govorila, kakovost jajčnih celic, vse to te preventivni ukrepi so nujni, zaradi tega, ker če so spolne celice neustrezne kakovosti, predvsem ženske spolne celice, potem pač tudi medicinska pomoč ne more biti učinkovita. Lahko odkloni nekatere, neprehodne cevode, take stvari, te ovire. Ni vse mogočno. Ni vse mogočno. Tako da nekaj časa je naraščala, zdaj pa je stagnira ali pa celo pada. Kak je pa pol urejeno ta doniranje semena ali pa jajčec ali pa zunanja, lahko rečemo, sposoja maternice? Sposoja maternice po našem zakonu ni dovoljena. Dovoljena je darovanje, anonimno darovanje spolnih celic, vendar pri nas ni dovolj oziroma sploh ni tako rekoč darovalcev. Mogoče tudi zato, ker je to popolnoma altruistično in se ne govori dovolj o tem. Pač pa v primeru, da se ugotovi, da eden ali drugi, lahko so tudi genetsko ukvarjene, tam pač ne moramo nič s preventivo. Eden ali drugi nimata več ustreznih kakovosti spolnih celic, takrat se jih pa ponavadi pošlje v tujino. Tam so ti darovalci na voljo. Tako kot sva rekla prej, ob eni psihološki pomoči, seveda ni vsak par tisti, ki je to pripravljen sprejeti, ampak za tiste, ki pa so, se pa potem tudi soočajo z nekaterimi psihološkimi problemi in so pač obravnavani, preden v to grejo. Potem pa ponavadi takšno vlogo za donirano spolno celico dobimo na Državno komisijo za oploditve z biomedicinsko pomočjo, kjer se potem o tem glasuje, se pravi, se seznani za vsak primer posebej se seznani iz statusom para. Tam so tudi predstavniki vseh pri nas 4 klinike obstajajo, za zdravljenje, vseh 4 klinik in potem to presodijo ali ja ali ne in se potem izda odločba Ministrstva za zdravje za odhod v tujino. Zakaj je to pomembno? Zato, ker je treba povrniti te stroške, ker pri nas to zdravljenje pač ni zaenkrat mogoče. Zdaj pri noveli zakona, ki se pripravlja, smo dodali neki, oziroma je že v Državnem zboru, bo naslednji mesec glasovano o njej, je že dodano nekaj več stroškov, ki bo povrnjeno darovalcem, kar pomeni, da upamo, da bomo ponovno v Sloveniji samooskrbni vsaj z moškimi spolnimi celicami, kar smo bili še par let nazaj. Ne vem, 10 darovalcev bi bilo dovolj za vso Slovenijo, tako da bi dejansko lahko vsaj ti pari, ki potrebujejo moško spolno celico, se lahko zdravili doma. Kak je pa potem tukaj vloga vašega združenja? Kako pomagate parom od ugotovitve pa do plodnosti? V bistvu na številnih področjih najbolj se trudimo nekako s tem osveščanjem, kot je recimo tudi današnja oddaja temu namenjena o preventivi. Zelo veliko je napisanega materiala, se pravi, imamo nekako tako izobraževalno platformo na spletni strani zanositev.si, kjer se lahko pari v bistvu tako o preventivi kot o razlogih, preiskavah, tudi o nosečnosti, poeducirajo.
Poskušamo priti v programe Ministrstva za šolstvo, se pravi v šolske programe, pri katerih bi potem zopet uvedli spolno vzgojo ali pa vsaj, ker ta trenutek se govori predvsem o preprečevanju zanositve. Neželjene. Je pa pač vmes kar nekaj desetletij prešlo in je zadeva drugačna. Bi bilo potrebno osveščati tudi o morebitnem nezmožnosti zanositve. Se pravi, dodati te zadeve noter in kako lahko tudi sam vsak posameznik pri tem vpliva na to. Potem imamo mesto, tako kot si v uvodniku povedal, v Državni komisiji za oploditve z biomedicinsko pomočjo, kjer pa lahko dejansko naslavljamo morebitne težave parov v bistvu s samimi strokovnjaki, predstavniki ministrstva in drugimi. Pač to je posvetovalno telo Ministrstva za zdravje. Na ta način imamo lahko tudi na nek način posredno sicer, ker imamo pač samo en glas v tej komisiji, vpliv tudi morda na zakonodajo in na druge zadeve. Najbolj pomemben je pa seveda osveščanje na socialnih omrežjih, na televiziji, v časopisu, kjerkoli je že to potrebno. Smo pa tudi predstavnik oziroma Slovenije v Fertility Europe, to je pa krovno evropsko združenje društev, ki se s tem ukvarjajo, ki pa poskuša z zakonodajo na evropskem nivoju. Se pravi, s krovno evropsko zakonodajo in vplivati od zgoraj navzdol. Kakšna pa je informiranost parov v Sloveniji o tem, kakšne imajo vse možnosti? Prej si že rekel, da nekaj je preveč dobra. Oziroma, dajva reči, zelo različna. Nekateri imajo zelo velik primanjkljaj že pri prepoznavanju reproduktivnega sistema, tako da je tam kar dost še šola, spletne strani. Ja. Zanimivo je, da je veliko znanja na spletu na voljo v ta namen, ampak nekako ne pride do ljudi, tako da šola verjetno bo mogla imeti tle največji vpliv, da vsaj to neznanje v bistvu zmanjša. Medtem ko medicinske pomoči imamo pa relativno dobro na voljo. Ko se enkrat odločijo. Vmes seveda tukaj smo jim na voljo mi, da jih usmerimo tja, kamor vsak posameznik rabi, da jih opolnomočimo, tudi zato, ker recimo v našem zdravstvenem sistemu pa opažamo, da je relativno slaba pa potem osredotočenost na pacienta. Se pravi, sodelovanje pacienta pri postopkih. Ne, da sta vidva tam in se oni pogovarjajo o tem, kaj ti bojo dali, ti si pa tam pasiven in nimaš kaj. Sodelujoči. Ali pa ne, opažaš, da je že, 3krat so ti že enaka zdravila dajali, pa nisi sproducirala dovolj jajčnih celic, mislim, zakaj bi jih pa še sedmič, pa ne vem kolkič. To so stvari, kjer poskušamo potem pare opolnomočiti, kako se pogovarjati, da pridejo do ustrezne obravnave, ki je sicer finančno na voljo, ni pa vedno v redu speljana strani zdravstvenih delavcev. Dovolj učinkovita. Ja. Kaj bi pa želela tukaj iz tega mesta in tudi ekspertize pa funkcije sporočiti mladim ženskam in moškim glede prihodnosti in plodnosti? Ja, odgovornost je v vaših rokah. To mladi zelo neradi slišijo besedo odgovornost, pa počasi se morajo na njo v odraščanju navaditi. Tista krilatica, najprej štalca, pol pa kravca, je majčkeno preživeta, vsaj ne, ali pa jo moramo malo spremeniti. Pretiravanje štalco kot nekega prostora, kamor bomo otroka prinesli. Če pa jo razširimo na en ustrezno delujoč, čustveno ustrezno delujoč par,
v katerega pač tak otrok se rodi, in če razmišljamo, da morate biti kot pogoj za plodnost oba zdrava, ne, se pravi, ja, pa že pridemo do tega, kaj je mišljen pod štalco, osebna odgovornost pa na prvem mestu. Mogoče, če lahko, kakšne imaš pa izkušnje, kako neozdravljiva neplodnost ali pa dejstvo, da se par, sploh recimo ženska, ki je še bolj omejena glede let, zave v določeni starosti, da ne more imeti in da ne bo več imela otroka. Kako to vpliva na to žensko ali pa na ta par? Nažalost, pogosto uničujoče, ne? Zato sem mislil, da bi ta del malo razložila, da se tudi predstav, kaj pa potem, če zamudiš, če predolg oklevaš, če predolg odlašaš. Velikokrat grejo tudi zaradi neustreznega okolja, pa zaradi lastnih stvari, ki si jih nacepiš nase, a ne, skozi razne stopnje očitanja, krivde in podobnega, a ne, sploh pri čustveno manj zrelih. Ampak je kar težko biti čustveno zrel ob takem spoznanju, ne. Nekako vsi pričakujejo, da bomo, okrog nas tudi pritiskajo, tle je zelo veliko takih neprimernih reakcij, ne, tudi okolice, ki nas na to pol neprestano opominja. Seveda si je možno pomagati s psihologom v paru, tudi se pravi s partnerjem, če je le primeren, ne. Veliko parov gre narazen takrat, ali pa že za čas poskušanja. Dejansko lahko tudi potem posvojite otroka ali pa si najdete neko drugo, ne vem, stvar, ki vas enako zadovoljuje, ne. Je pa to ponavadi povezano z zelo velikimi prevrati, a ne, v osebi, v paru. In tukaj pravzaprav pa nimamo ustreznih pomoči, ne. Nekako se mi zdi, da bi bilo najboljše, če bi uspeli z osveščanjem toliko narediti, da bi ljudje razumeli, da to ni morda edina naloga, za katero si prišel na ta svet, a ne. In da si toliko naprej ne mečeš, a ne. In z osveščanjem tudi, da okolica ne odpira teh ran kar naprej, ne. Da se ljudje lahko pač ustrezno... Skozi očitke in podobno, ne. Ja, skozi očitke in podobno. Ja, zdaj, recimo pravi, ko jo gledamo na to skozi nadaljevanje vrste, ne, in da je to en od osnovnih vplivov ali pa pritiskov telesa na lastnika, na celoto, ne, se pravi, ker so te 3 osnovni evolucijski pogoji ali pa procesi, ne, se pravi, preživeti, razmnožiti se pa adaptirati se, ne. Zdaj, če se ne moreš, ne, pa seveda to vpliva negativno na tvojo življenjsko pot, ne, in tudi v praksi vidim tukaj, sploh ko delam z ljudmi, ki so recimo že stari tam 50 ali pa sploh ženske, ne, in so brez otrok, enostavno gre v neko kronično depresijo ali pa pretirava v določenih življenjskih procesih ali pa načinih življenja, da beži od tega nekega občutka, da manjka nekaj, ne. Seveda zdaj razlogi, zakaj pride do neplodnosti, tudi skozi IQ bom v eni drugi oddaji predstavil posebej, ne. Včasih obstaja specifičen razlog, a ne. Ja, vedno je. Vedno je specifičen razlog, da ne mešamo različnih pristopov, ne. In zato tudi taka oddaja je namenjena tem, da se v bistvu lahko upam, da pravočasno za marsikoga dojame, kako je tudi za vsakega posameznika pomembno, da je sposoben ustvariti tako življenje, da je v njem prostor za otroka, ki bo živel zdravo, ne, ker s tem v bistvu tudi izpolniš eno od pomembnih telesnih funkcij, ne, in kar pol seveda tudi pomeni, da telo lepše deluje. Seveda ni pa to dosti, da pač zdaj imam otroka in to je to, ne, tako kot si sama rekla, ne. Bi ob koncu želela še kaj takega povedati, dodati, ali pa če še kaj takega, ki se ti zdi, da je pomembno, nisva obravnavala?
Kar sva, mogoče bi poudarila tudi ta tvoj zadnji stavek, a ne. Telo pač je nekako v naših rokah, a ne, naše telo. In že prej V bistvu znana soodvisen omenjena odnos, mi smo njegovih, on je pa v naših, ne. Ja. In pač z njim ravnamo, a ne, pač mi, ne. Ne nihče drug, a ne. In zdaj sva spet pri odgovornosti, ne. Tako da s tem bi pravzaprav zaključila. Ja. Jaz bi tudi to povedal, ne, da živimo v svetu, kjer prevladuje leva hemisfera, ne, delovanja, pa delujemo po levi možganski polovici. Ta je pa, lahko rekli celo mogoče zelo glasna po tem, da odgovornost preloži na druge, ne. Ker desna je tista, ki preveč odgovornosti prevzema na sebe, leva jo pa prehiter preloži na druga, ne, in mislim, da tukaj tudi vsaj z AIQ vidika eden od razlogov za padanje rodnosti in pa vedno manj otrok, zaradi tega, ker pač bo nekdo drug to zrihtal, ne. Zrihtal, ja. Ja, samo pol seveda, če je pa tega preveč, ne, pa se enostavno pride do tega upadanja rodnosti, kar pa seveda dolgoročno nam ne predstavlja nič dobrega, ampak v bistvu gremo vedno bolj v neko pesimistično, distopično stanje družbe, ne, ker ko ni otrok, ni otroškega vrveža, smeha, in tudi seveda joka ali pa kričanja, ne, pol taka družba postaja vedno bolj depresivna in vedno bolj odvisna od antidepresivov, ne. In zdaj, ja, in ko opazujemo, da je vedno več restavracij, kjer otrok ni, pa hotelov, pa letovišč, pa poletov, pa vsega tega, se pa eni strani razume, zakaj, ne. Po drugi strani so pa to neke posledice dolgoročnih procesov, ki pa vodijo v vedno hujšo entropijo in vedno večji nesmisel, zakaj sploh smo še na svetu, ne. Tako da se ti lepo zahvaljujem za obisk in za obilo koristnih informacij. Vam, dragi gledalci, pa želim še naprej lep dan, pa se vidimo naslednji teden v novem podcastu. Srečno.